Čestitke za odločitev, si na pravem mestu za prijavo na delavnico Hvaležna hrbtenica v živo, ki bo 6.1. ob 10. v Ljubljani. Točno lokacijo ti še sporočim. Veliko dobrega bomo naredili za hrbtenice na psihičnem in fizičnem nivoju. Vse to skupaj je nedvomno zmagovalna kombinacija pri odpravljanju bolečin. V tvojem inboxu te že čaka moj email s pomembnimi napotki, kje in kdaj bo delavnica, opremo, ki jo potrebuješ in tako naprej. V njem so tudi podatki za nakazilo. Ko bo izvedeno, mi prosim pošli potrdilo o plačilu na mail in takrat bo eno mesto rezervirano zate. Predlagam ti, da za vsak slučaj preveriš tudi mapo promocije in vsiljeno ali neželeno pošto. Za kakršnakoli vprašanja me lahko pokličeš na telefonsko številko ali mi pišeš na mail. Oboje najdeš pod tem videom in pa tudi v mojem mailu spodaj. Zdaj pa hitro rezerviraj svoje mesto, da ne bo prepozno. Lepo bodi in se vidiva kmalu. Se že veselim.